Medve sva prebrali knjigo Kam je izginila Brina. Govori o deklici Brini, ki ima mlajšega brata Lovrota in si zelo želi konja ali pa psa. Najbolj sta pa vesela, ko ugotovita, da ima soseda majhnega psa po imenu Brina. Nekega dne pa ta pes skrivnostno izgine in Lovro in Brina se odločita, da ga boste poiskala. Meni je bila knjiga všeč, zato ker je bilo veliko pustolovščine in zabave. Prebrali sva knjigo Gugalnica za vse in knjiga mi je bila všeč zato, ker je govorila o navadah in živalih. Meni je bila knjiga všeč zato, ker govori o prijateljstvu in reševanju problemov. Najbolj mi je bil všeč del, ko je fantek bil novo kolo. Meni pa mi je bila najbolj všeč prva zgodba o podgani, ki je kuhala marmelado. Knjiga Otroci sveta mi je bila všeč, zato ker govori predvsem o tem, kako so usode otrok lahko zelo, zelo različne. Najbolj všeč mi je bila zgodba o deklici Bajo in njeni žirafi, ki jo je zaščitila pred soncem, ko se je rodila v reki. Midve sva prebrali Solze so za luzerje, ki jo je napisala Neli Kodrič Filipič. Knjiga pa govori o najstnici Ajdi, ki se mora sredi noči z mamo in bratcem preseliti v krizni center zaradi nasilnega očeta. Ajda se spopada z veliko težavami, kot so nova šola ali nesramni sošolci. Knjiga je primerna predvsem za najstnike, saj je prav, da tudi oni vedo, da je nasilje v družinah in tudi v šoli. V knjigi mi je bila zelo všeč raba slenga ter tudi to, da se Ajda ne spopade takoj z vsemi težavami in da ne sprejme čisto vsega. V knjigi pa mi ni bilo všeč, da so na začetku bile sošolke do nje zelo prijazne, nato pa so začele zelo grdo ravnati z njo.